Adesso faremo la preghiera che la Madonna tanto ama, il rosario. E dopo il rosario, come la Madonna ieri è venuta, vieni anche oggi per benedire a tutti noi. Amen. Ci alziamo. Zdaj bomo molili rožni venec in ko rožni venec svetu bo molitev za prikazovanje Mati Božje božične tudi danes. Mati Božje ljubi to molitev rožni venec. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Io credo in Dio, Padre, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Ti saluto, piena di grazia, sposa dello Spirito Santo, tempio tabernacolo della Santissima Trinità. Pozdravljam te, nevesta Svetega Duha, tempio in tabernakel Svete Trojice. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Kako je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekova. Amen. O Gesù mio, O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvari nas pepenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Regina del Rosario della Pace, Prosi za nas, San Giuseppe, prosi za nas, Jesús. San Giuseppe, Sveti Jožef, prosi za nas, San Giuseppe. prosi za nas. Primo mistero gaudioso, l'annunciazione dell'Arcangelo Gabriele alla Vergine Madre. Prva skrivnost, oznanjenje Angela Gabriela, Devici Mariji. Preghiamo per la pace Molimo za mir e per l'apertura dei cuori uniti. in da bi se odprla zaprta srca. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo Gesù mio. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvari nas pepenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Regina del Rosario della Pace, Kraljica rožnega venca in miru, San Giuseppe, Sveti Jožef, Angelo di Dio, che sei Sveti angel, varuh moj, Bogu vedno in znova, stojno in močni dan na strani, vsega hudega ne brani, pravi srčno prosite, varuhe in Bogu ne. Amen. Presigi Maium la tua Maria, non serva panasi, Maria, Maria. Secondo mistero gaudioso, la visita della Vergine Maria a sua cugina Santa Elisabetta. Druga skrivnost, ki si ga devica v iskanju Elizabete nosila. Preghiamo in questo mistero per quelle persone difficili, i ribelli della nostra famiglia. Prosimo za tiste ljudi, ki so težki in uporniški v naših družinah. Abbiate fede, Zaupajte, verujte, pregate con amore e con cuore.
molite z ljubeznim srcem e affidate i vostri cari a Gesù. in zaupajte vaše drage k Jezusu. Padre nostro Giuseppe, Prosi za nas. nel terzo mistero gaudioso, la nascita di Gesù a Betlemme. Tretja skrivnost, rojstvo Jezusa v Betlehemu. Preghiamo in questo mistero per i giovani, per tutti i bambini del mondo intero. V tej skrivnosti molimo za mlade in za vse otroke tega sveta. Preghiamo perché lo Spirito Santo illumini i genitori, In molimo, da bi Sveti Duh razsvetljeval starše, che loro abbiano la grazia di parlare di Dio ai loro figli da bi dobili milost, da bi lahko govorili o Bogu svojim otrokom e custodire i loro figli in da bi lahko vzgajali, varovali svoje otroke, con le loro preghiere e amore. da bi jih varovali s svojimi molitvami in ljubeznijo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Sveta Maria, Mãe Božja, prosi za nas, São José. prosi za nas. Há três pastorinhos cercados de luz, visita Maria, a mãe de Jesus. Quarto mistero gaudioso, la presentazione del bambino Gesù al Tempio. Četrta skrivnost, ki si ga devica v templju darovala. In questo mistero pregatevi per gli Sloveni, il vostro paese, per l'Italia, per il Brasile, per tutta l'umanità. V tej skrivnosti molimo za Slovenijo, za vašo domovino, za Italijo, za Brazilijo in za vse človeštvo. E chiediamo dalla Madonna la sua protezione perché allontani Satana dalle nostre famiglie. In prosimo Marijo za njeno varstvo, za njeno zaščito, da odstrani Satana iz naših družin. E preghiamo anche per tutti i sacerdoti consacrati, In molimo tudi za vse duhovnike posvečene, perché possano essere fedeli alla loro vocazione. da bi ostali zvesti njihovemu klicu. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Quinto mistero gaudioso, il ritrovamento con bambino Gesù tra i dottori nel Tempio. Peta skrivnost, ki si ga devica v templju našla. Preghiamo perché Gesù possa donare al mondo la sua misericordia. Molimo, da bi Jezus lahko dal svetu svoje usmiljenje. Preghiamo per quelli che sono ciechi dal demonio. Molimo za tiste, ki so slepi zaradi zla, zaradi hudiča Satana. Quelli che stanno a morire in questo momento e hanno bisogno di preghiera. Tiste, ki v tem trenutku umirajo in potrebujejo naš molitev. Che la Madonna possa ottenere la grazia della salvezza e conversione di tante persone. Da bi Mati Božja prejela milost in za rešenje tolikih ljudi. Padre nostro che sei regina della famiglia, Preprosi za nas, regina dei giovani, pravica mladih, angelo di Dio, sveti angel, varuh moj, pomiluj se moj, pozdravljena kraljica, mati usmiljenja, življenje, veselje in upanje naše pozdravljena, ter ljubljeno in znani njegovi otroci, ter
Kraljica, svoje milosti oči nas, Sveta Marija. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Da postanemo vredni obljub Kristusovi. Preghiamo 5 salve Regina per l'apertura dei cuori induriti. Molimo 5-krat pozdravljena Kraljica za uprtje trtih src. Salve o Regina, Pozdravljena Kraljica, milosti polna, pozdravljena te ljubljena izgnani jedni otroci, te vzdihujemo žalostni objokavi tej solzni dolini, obupanje naše pozdravljena, te ljubljeno izgnani jedni otroci, te vzdihujemo žalostni objokavi tej solzni dolini. Obrni torej naša pomočnica svoje milostive oči v nas in Marija. Pozdravljena Kraljica, Mati usmiljenja, življenje, veselje in upanje naše pozdravljena. Tebi vpijemo izgnani Evini otroci, tebi vzdihujemo žalostni in objokani tej solzni dolini. Obrni torej naša pomočnica svoje milostive oči v nas in pokaži nam po tem izgnanstvu Jezusa, blagoslovljeni sad svojega telesa. O milostljiva, o dobrotljiva, o sveta Devica Marija. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedi nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedi nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen.
misericórdia para todos os pecadores, misericórdia para toda a humanidade, misericórdia, Jesus, misericórdia para todos os pecadores, misericórdia para toda a humanidade, misericórdia, Jesus, misericórdia para todos os pecadores, misericórdia para toda a humanidade. Até breve. Per il Papa e per la Chiesa, Padre nostro, Otče náš,